Ivanov. Tiene la palabra por minuto y medio la señora Kleva. Sí, gracias. Komisija je pred letom dni pravilno odreagirala na alarmantno situacijo okrog moči, ki so bonitetne agencije imele v najhujšem času evropske gospodarske in finančne krize. Takrat je predstavila predlog, v katerem se je odzvala na pomanjkanje konkurence v tej stroki, problem konflikta interesov in predvsem pretirano zanašanje na bonitetne ocene v primerih državnih dolžniških inštrumentov. A delo parlamenta je v zadnjih mesecih pokazalo, da na tem področju mogoče narediti še veliko več, kot je komisija na začetku mislila. Izjemno pomemben korak k osvoboditvi držav članic od njihove odvisnosti od bonitetnih agencij je bil narejen z dogovorom, da se mora ocene suverenega državnega dolga obravnavati drugače od bonitetnih ocen podjetij in jim določiti jasne kriterije, metodologijo, predvsem pa jim omejeno časovno možnost objave nenaročenih bonitetnih ocen državnih dolžniških inštrumentov. Ključno je namreč, da v prihodnje bonitetne agencije ne bodo imele več moči oblikovanja izrecnih priporočil politikam posameznih vlad in s tem vmešavanja na politično agendo, tudi na evropsko politično agendo. V koncu želim pozdraviti pogumen predlog poročevalca kolega Leonarda Domeničija glede uvedbe Evropske javne bonitetne agencije. Se verjamem, da na področju ocenevanja dolgov držav članic Evropa potrebuje neodvisno avtoriteto in da te naloge preprosto ne zmore in ne sme nositi samo zasebni sektor. Hvala. Tiene la palabra por minuto y medio el señor Cutaș. Mulțumesc, domnule președinte. Ratingurile de credit publicate de agenții nu mai sunt simple opinii. Acestea au consecințe semnificative asupra bunăstării unei națiuni, având capacitatea de a agrava în mod considerabil situația financiară a unui stat. În prezent, unele statele membre ale Uniunii